Spoštovane svetnice, cenjeni svetniki, en lep dober večer. Pričenjamo z 26. redno sejo občinskega sveta. Uvodoma moram opravičiti gospoda Tomaža Lajnška in pa Mateja Nečemerja. Ostali vidim, da smo, se pravi, prisotnost je 21 in lahko normalno delamo, sklepčni smo. Najprej bi dal v razpravo oziroma potrditev predlog zapisnika 25. seje, ki je bila 25. maja v teh prostorih. Sprašujem, če so kakšne pripombe glede zapisnika. Gospa Milena Poklič. Pri 11. točki, ko sem upozorila na sklica podružitve javnega zakonodajnega podjetja so prostor za odgovore podjetja. Zdaj pa zaključi še samo kot upozorila vprašanje, če bo odgovor dočakala. To bi bilo za... Ja, bom radi, ja, prijel. Še kaj druga? Irina Voznič. Ja, dobro večer. Mene nima prisotnje. Bomo to popravili? Preverili in popravili. Še kakšna pripomba? Ugotavljam, da ni več pripomb, zato predlagam občinskemu svetu, da potrdi zapisnik 25. seje z, seveda, z navedenimi pripombami. To je za sprejem potrditev zapisnika. Hvala lepa. Proti? Proti nihče, ker so eni preveč zasedeni, pa nismo vedeli, kaj razmišljajo. Preden pridemo na glasovanje o predlogu dnevnega reda, imam vprašanje. Pa me zopet tisti, ki mi je vprašanje namenjeno, ne poslušajo. Zdaj bom vprašal, po elektronski pošti smo dobili sporočilo, da bo današnja seja prenos v živo. Sprašujem, je to res ali ni res? Je res, ja. No, potem moramo ene stvari kar v uvodu razčistiti, da ne bomo se preganjali potem pa kasneje, da bo kakšna slaba volja ali pa celo, da bi kdo še kakšne druge pravne vprašanja sprožil. Namreč, pri izredni seji je bilo rahlo presenečenje, da naenkrat je takšno zanimanje in poteka prenos seje v živo. Jaz nisem hotel komplicirati, da ne bi izgledalo, kot da se nekaj sprenevedamo ali pa da nekaj kontriramo, pa vendar, to vprašanje je potrebno po pravni plati urediti. Stvari niso tako enostavne, namreč mi v poslovniku sploh nimamo urejeno, kako je snemanjem. Vemo, da imamo v poslovnik v spreminjanju, kjer bi tudi to vprašanje uredili, smo pa v umestnem času pridobili dve mnenje, in sicer informacijske pooblaščenke in pa ministrstvo za javno upravo. Želim zgolj upozoriti svetnike in svetnice, da se morajo okrog tega izreči, da ne bo kasneje kakšnih nejasnosti. Namreč informacijska pooblaščenka pravi, da mora biti prenos seje in tudi vse snemanje, karkoli imamo, urejeno s poslovnikom. Vemo, kakšen je naš poslovnik, da tega tam noter ne piše. V bistvu nič ne piše, kaj je snemanje. Spoštovanje pravil varstva osebnih podatkov pa ni samo zakonska obveznost, pač pa, citiram pooblaščenko, v veliki meri kaže tudi na nivo spoštovanja posameznikovega dostojanstva in njegove osebnosti. Mora biti jasna in naprej postavljena pravila v dopustnih posegih vanj. In predlagali so, da naj se okrog tega svetnice in svetniki izrečemo, da ne bomo čez dan ali dva imeli kakšna neprijetna vprašanja. Stališče ministrstva za javno upravo pa pravi celo drugače, bolj decidirano, da naj se seje snemajo zgolj iz razloga, da je možno kasneje ugotoviti, kateri sklepi so bili sprejeti, ter sklepčnost, ko je bil sprejet zapisnik seje, pa ni več nobenega razloga, da se takšno gradivo še hrani.
Prav tako ni potrebe, da so seje objavljene na kanalu YouTube še ves čas kasneje, ker se večkrat dogajajo primeri, da pride do zlorabe teh posnetkov. To je ena alineja. Druga priporoča je konkretno ureditev v poslovniku. In tretja alineja, člani občinskega sveta ne smejo snemati in objavljati posnetkov sej. Jaz pa samo opozarjam o tem, kakšna mnenja smo dobili. In odpiram razpravo, da je v začetku razčistimo, da se ne bomo pol čez dva dni gledali. Kdo želi razpravljati okoli tega? Gospod Kolar? Ja, začetko z razpravo. Zdaj, prvič, kaj bi rekel, je to, da poslovnik, ki ga imamo, ne, da definira tega, kar pomeni, da eksplicitno ne prepoveduje in pa hkrati ne dovoljuje. Kar pomeni, da zadeva ni urejena in se sami že rekli, pričakujem, da se bo uredila v najkrajšem času. Osebno menim, da to, kar se pogovarjamo tukaj, ne, o prisotnosti javnosti, ki je bila na zadnji seji, o prisotnosti, ki bi lahko bila na vsaki seji, da bi meni živo, pa bi najčešno izražena neke demokracije in informiranje javnosti. In bi pričakoval, da se občinski svet in celota ne skriva za nekimi paragrafi in da sprejme praksa 21. stoletja, ko pač omogoča informiranje javnosti, takoj in zdaj. To v bistvu omogoča pozitivno promocijo občine, oziroma občinskega sveta in njegovega javnega in transparentnega delovanja. Zato menim, da glede na to, da prepoved na to temo ni, nekjer izredno zapisane, da mnenja, ki ste jih navedli, so pač mnenja, ki jih lahko se držimo, ali tudi ne, so zakonska določila. Tisto, kar je zakonsko določeno v zvezi z informacijami javnega značaja in osebne integritete, ki zadalje, če bi to kaj na to temo vredno, bi še bilo kaj izrazil in bi tudi zahteval popravke in pa izbrise in pa ukrepe, ali pa da ne rečem še kakšne druge postopke, bi sprožil preko uradnih organov pregona, tako da do zdaj jaz osebno ne vidim, da bi bil kakšen razlog, da tega, kar počnemo do zdaj že leta, ne bi nadgradili tudi v smislu, da to, kar se dogaja, tudi predvajamo v živo. Zato je moje mnenje, če se moramo do tega opredeljevati, to misli, da jasno, kot je bilo zadnjič tudi na zadnji seji, se izrazimo do tega pozitivno in damo ljudem možnost, da nas spremljajo, da so informirani takoj in zdaj, ker informacije, ki so stare danes en dan, dva dni, tri dni, so praktično zastarele informacije in pomenka, da še ne zanimajo. Zdaj, če hoče ta občina in tudi ta občinski svet, najvišji organ, s časom naprej, da bo svojim občanom blizu in da nas bojo občani razumeli in tudi prepoznali, je to pač najvišji nivo, ki ga vam ponudimo. In tehnologija, ki se pač umešča v ta prostor, bo na voljo, je na voljo in se bo uporabljala za vse, kar bo pač možno narediti. Tako da, moje mnenje ste slišali, da pričakujem, da bi sploh razmišljali o tem, da bi filtrirali v smislu, da zapiramo seje za javnost in ne bi prišli v živo. Ja se prav razumem, jaz samo odpiram razpravo okrog tega, ker dokler tega nimamo s poslovnikom urejeno, se morajo vsi prisotni strinjati, podpisati izjavo, da dovoljuje snemanje. Tako sem jaz razumel pravnike. Če to je pravna logika, to ni moja logika. Gospod Branko Založnik. Zadeve, da grejo enkrat takoj ravno iz razloga, da ne bojo ljudje misli, da sem proti temu. Vsekakor se pa ne strinjam, da ta seja, ki se zbudi, prav je bilo, če to televizija predvaja, enkrat, dvakrat oziroma kakšno to po programu, da se bomo tem jaz lahko celi 100 let in vrtim gor na Facebooku, tega prevolenja res nikoli nisem dal in da tudi nikoli ne bom. Ker to moti življenje in poslovanje mojih podjetij in tudi moje familije. Hvala. In želim, da se jaz pojavim na krizi. Hvala. Gospod Ksenija Klampfer. Ja, drži. Poslovniku seveda tega nimamo urejenega. S tem, da pravno, formalno gledano imamo tukaj zdaj v tem trenutku, glede na to, da poslovniku tega ni, dve možnosti. Ena možnost je seveda ta, da spremenimo poslovnik, to, kar tudi počnemo. Na statutarni smo o tem že veliko
takrat debatirali. Moj predlog je šel takrat, pa tudi postavljali so s tem, da bi se zdi poslovnikov mestne občine Ljubljana, ki ima to točno določeno, na kakšen način se naj se lahko vse snemajo, kdo je lahko akreditiran za snemanje, pod kakimi pogoji in s kakšnim namenom. Oni so dva poslovnik pripravili in tudi si sklenili so ga tudi se administrirali oziroma so ga sprejeli. V tem času, tukaj pa mi nimamo poslovnika sprejeli, imamo možnost, da se pred vsako sejo o tem konkretno izrečemo. To pomeni, da moramo o tem sprejeti. Druge možnosti tukaj. Tako da, bi pa mogoče še opozorila na eno stvar, da se pa moramo povedati, da je funkcija občinskega sveta vendar javna funkcija. In da to ni zasebno sestanje, to ni družinsko druženje, bratovsko druženje, to je javna funkcija, mi smo dobili mandate na volitvah in prav je, da ljudje imajo tudi pravico pogleda v naše delo. In da v času, v katerem živimo, je prav gotovo tudi snemanje vse občinskega sveta živo. Tako da, jaz mislim, da bi mogli to idejo vse kako pripremati. Hvala. Gospod Štromajer, pa potem gospod Kontavšek. Ja, hvala za besedo. Transparentnost, javnost delovanja, demokratičnost postopka, informiranje javnosti, razvrem, da so to neki temelji postulati, pod katerimi se lahko vsi podpisali na tej naborni, na katerih postajamo njih. In jaz mislim, da je 21. stoletja najmanj, kar lahko naredimo, je, da v bistvu pokončno sedimo oziroma stopimo pred kamerom vsake seje občinskega sveta, povemo, kaj si mislimo, zagovarjamo svoja stališča, in potem tudi pokončno glavo vemo z te dvorane in tudi vsem povemo, kaj smo naredili, zakaj smo to naredili in tudi, kar se ne tiče do smrti, zagovarjamo svoja stališča, če smo se pa zdaj zmotili, se lahko tudi popravimo oziroma za nazaj pa sami. Jaz mislim, da je prav, da vsem, tudi preko Facebooka, YouTubea in še številni drugi možni kanalov, omogočimo pogled v transparentnost, v demokratičnost. Vse te postopke, ki jih vodimo tudi pred ljudstvom, mi imamo to, ta privilegij, ki je bil podeljena volitva, da smo predstavniki, nas 23, da so zdaj zastavljeni, smo predstavniki ljudi, ki so nas povedali. In najmanj, kaj pa na te ljudje, ki so nam za 4 leta v skladu s pravilom predstavniške demokracije podelili mandate, da lahko vedo, kaj je njihovi voljeni predstavniki delati. Podobaj tega bomo lahko tudi recimo, če 4 leta ponovno odločili, kdo so njihovi voljeni predstavniki in kaj ti predstavniki so delali prejšnje 4 leta, pa kaj bo delali naslednje 4 leta. Tako da, to, da so se občinske sveta javne, je bilo znano pred volitvami. To je bilo poslovnik v institutu občine že pred volitvami 2014. Vsi, ki smo tu kandidirali, smo se zavedali, o kaj se slušamo. Zdaj pa, če nekdo ni prebral poslovnika, ni to prav se ne zaveda, da je javnost, delovanje občinske sveta ena temeljnih demokratičnih norm 21. stoletja, mogoče pač pravi nov način preživljanja svega prostega časa. Kakorkoli, jaz resnično podpiram transparentno delovanje občine, zato verjamem, da bi mogli ne samo občinske svete, še odpore bi mogli prenašati v živo, pa še kaj več, zato ker ljudje imajo pravico vedeti, kdo odloča v njihovem življenju in kdo stoji za svojimi dejanji, ne pa da se skrivamo po tem, da bi mogli povedi, mislim, imajo ljudje pravico vedeti, kdo zastopam stališče, da se lahko sebe prevajajo javnost, pa še odpore bi prevajajo javnost. Hvala lepa. Ja, hvala lepa za besedo, gospod župan. Svetnice in svetniki, lepo zdrav. Ko tole poslušam, ne vem, to so zdaj neka dva pola gratala, čisto popolnoma brez veze. Jaz se z gospod Ksenijo popolnoma strinjam, da je treba biti to v poslovniku s poslovnikom urejeno. Nikoli, nobeden od nas, od vseh vas, ki ste tu, ni nasprotoval, da je javnost obveščena v naših sejah. Vse tudi je. Vse tudi naša televizija kabelska to prenaša, tudi v novicah se veliko piše novinarje, imamo stalno to prisotno vse. In jaz se mislim, da to je neko zavajanje. To ni res, da kdo kaj skriva. Zakaj? To je javna zadeva. Občani so nas volili, naj vejo, zakaj se gre. Ampak tu je nekaj drugega. To je moje mišljenje. Ne moramo si pa mi izmed nas nekdo zmisliti, ali pa jaz, da bomo jutri naredili neko snemanje v javnosti, ne vemo koga, brez da smo se mi prej odločili pa dogovorili.
pa to potrdili. Ja, tjo pa smo verjetno demokratični. In če to bomo tako naredili, gledajte, potem pa ni dobenega problema. Sej to bo tudi javno, ni dobenega problema. Ampak danes pa ni javno. Zaradi tega ne, ker nimamo to ne s poslovnikom. Niti mi se nismo to dogovorili. Se to bomo svetniki odločili. Je to tako pošteno? In ni to lepo, da rečete, da mi nekaj skrivamo. Kdo kaj skriva? Mislim, da je popolnoma čisto vse javno. Če kdo kaj želi, kaj daje, zmeraj lahko podatke dobil. Vse, kaj je hotel. Ampak tole zadevo je pa po moji oceni pa treba urediti, tudi če tole poslušamo zelja, kaj je župan prečita, to sem danes zdaj prvi slišal, vam pa moram povedati, da sem bil zadnjič na izredni seji prav presenečen, ko se je to prvi zgodilo, ker nisem nikoli tega slišal, ne, niti ni tega nikoli bilo, ne. Kar je pa pravilno, da je zaradi mene, ker so vse sneme, tudi seje po drugot verjetno snemane, ne, ampak vendar to moramo mi z poslovnikom urediti in je pravilno, tako kot je tudi Ksenija, gospa Ksenija to predlagala, da se moramo mi odločiti ja ali pa ne. Za zdaj, ko bo pa s poslovnikom urejeno, potem bo pa to tako, kot bo urejeno. Hvala lepa. Hvala, gospod Satar. Zdrav, to z moje strani, zdaj pravzaprav vse kolega to ne povedal, tudi te smere, sem smisla spravljati. Prihajam z gospodarstva in dodana vrednost, vemo, kaj je, in tule zdaj ne vidim neke dodane vrednosti. Izhajal bi iz predloga pa razmišljanja kolegice Ksenije, ko je rekla, poslovnik, ko bo poslovnik, tamo pa definirano, ko se lahko s tem dela, kdo lahko snema, kam lahko gre, koliko dolgo se lahko to objavlja in tak naprej. Bi pa ob tej priložnosti želel, da pa naj kolegi, ki so, bom rekel, zadnje čase kar malo nestrpni, da pa naj zopet še ta inštrument, ko bomo danes verjetno glasovali o tem, ne vem, če bomo, da naj zlorabijo zopet pa reče, da smo proti javnemu. Jaz sem za javno, tudi vem, da je funkcija, ki jo upravljam, javna funkcija, pa tudi vse občinskega sveta so javne. Tale, če bi bil hudičo interes, bi verjetno še kdo od občanka občana tu sedel. Hvala. Levert, Jure Levert. Ja, hvala za besedo. Jaz sem to član zakonodajno-pravne komisije, pa tudi se absolutno strinjam z javnostjo in javnim interesom, ampak jaz mislim, tudi temu, kolega Kolar je rekel, da je to mnenje. Ne? To mnenje verjetno na nečem sloni. Ne? In vemo, da se lahko danes na tem področju tudi zgodijo velike zlorabe. Pa nikamo ne ciljem, nič ne mislim, samo jaz ne res mnenja, da se to uredi s poslovnikom in da tam točno da rečem, ampak je s tem, da se ne bomo več okrog tega prerekali ali pa debatirali. Ne bi pa rad, da bi kakorkoli pod krinko javnosti ali nekega javnega interesa se določene stvari zlorabljale ali kakorkoli napačno predstavljale, kar se pa lahko vemo, ne, s pomočjo sodobne tehnike hitro zgodi. Ne. Če bomo na to predstavili, potem tudi ta naša javna služba izgubi vas pomen, ker potem ni več vprašanje stvari, ki jih določeni ljudje zastopamo ali določene strani, ampak je vprašanje, kako to predstaviš. In jaz mnenje, da bi pač to morali prebirati s poslovnikom in potem je stvar zaenkrat dokončno rešena in potem ni več debatka. Niso pa stvari tako enostavne, no jaz mislim, da niso. Hvala. Še gospa Neža pa gospod Štefanič. Hvala za besedo. Mogoče tudi kot članica statutarno-pravne komisije še dvakrat smo o tem se pogovarjali, glede tudi na vprašanja, ki ga je kolega Stane postavil. Iskali smo, pregledali smo in druge poslovnike. Javnost je pri nas že vrsto let primerno zagotovljena, torej seje se snimajo. Vse, kar bi sedaj spreminjali, je to, da spreminjamo oddajanje v živo. Prebrali smo tudi določena druga mnenja informacijskih pooblaščenj, določene druge posege v neko zasebnost in res menim, da je najprimernejši način, da uredimo najprej pravno podlago, to je naš poslovnik, znotraj poslovnika opredelimo, kdaj, kako, kaj, zakaj, kot je tudi že Jure rekel in potem smo s tem seznanjeni vsi. Informacija, da potem kdo kaj ni vedel, da s čim ni bil seznanjen, pač potem ne pride več upoštev, ker je poslovnik del našega dela. Mogoče je res v razmislek to, da se uredi in da je potem zadeva primerno urejena za naprej. Da ni to pred vsako sejo neka debata in ali je ali ni. Seveda se strinjam, da je treba pač s tehnologijo naprej in zagotavljati javno še naprej. Vedno se lahko predstavljamo tudi v mediji, vedno se trudimo, da so vključeni vsi
Tako jaz tu ne vidim razlogov, da že zdaj ne bi skrbeli za javnost. Hvala. Hvala, gospod Štefanič. Uglavnom je kolegica že vse povedala. Mislim, da je ta stvar dobra, ki bi lahko skozi to, ni nujno samo direktno, ampak potem posredno prek kanala, seznali ljudi tudi z delom, na primer posameznih odborov, v stavku dveh, treh, ne, kaj se dogaja, da vidijo, da delamo, da ni so bili ljudje, za katere so bili kar tako dani. Ne. Že to je prednost, je pa res, da je pa treba, da se ne bi kaj bi prihajalo do takih drugačnih različnih tolmačenj, to stvar urediti, kar večina zastopa, slišim. Vsekakor je pa dobro, radi pa to upozoril, ne. SDS je bila med prvi, ki je zahtevala, da se direktno prenašajo nekatere seje, se vidimo danes še, ne, celo sodišč, da bi ta glavna razprave, da bi tle, ne. In še eno prednost bo vsak od nas, ki bo takrat, ko bo vedel, da je nekaj vzadaj neki prenos, da ga gleda kamera, da ga lahko tisti hip opazujejo, slišijo ljudje, bo veliko bolj konstruktiven, previden pri izražanju, ne bo govoril kar tako tri dni, bo razmislil in bo res srž tiste misli, ki bo povedal. To bo pa skrajšalo naše delo, verjetno bo prispevalo tudi k kvaliteti, kakovosti. Mislim, da se bomo s tem vsi dogradili, ker je pa tako, vsakdo med nami, tisto, ki kar reče tukaj, bi moral kadarkoli reči zunaj kjerkoli javno. Mislim, da je to to. Urediti pa je treba. Gospod Krajc. Jaz je poglavo, da imamo danes že neko situacijo tukaj, ne? Da danes ustavljamo stežnik, da se to pač svemo oziroma se prenaša, ne? Da to mi zdaj problematično pokupimo neke teme tako, da bi bile, ne vem, popularne. Potem pa dejansko počakamo na sprejetje tega pravilnika in te zadeve v ljudima, ne. Kot bo se vlagal, potem pa... Jaz se pripravljamo, da nimamo vsebinskih težav, imamo pravne narave. Gospod Korin? Da. Jaz bi samo rad povedal, da dejansko zdaj so s tem prav nemamo pa težav, ne. Ampak samo za to, da se sposobnik pravilno določijo, ne. Da se ve, ali bomo, ko bomo enkrat imeli, to se dela, se tak dela, da bomo pol se znali, ne, dejansko bomo vedeli, snema se, da se bomo lahko frizure uredili, pa nohte, ne, ker jaz sem nami čist neurejen, sem brišel, ne, tako. Stanko Kolarni. Ja, kar bi preciralo zadnjo, ne, snema se že dolgo, ne, tako da bi so smorjeni, vsi prijerno, ne, gdje se ne bi s tem kupovalo, kakirano, se stvari sem da, ali bomo to dali danes v živo ljudem, da vidijo danes korektualno, ali bomo to dali že 14 dni, kot je župan zadnjo še rekel, ne, ali pa tri teden se bo zamudil, ne, ko zadeva ni več aktualna in v bistvu noben ne gleda in noben ne zanima. Če hočemo mi svoje delo približati, se moramo mi potruditi, da bi naši voljivci, naši občani imeli informacije, kako je takrat, ko se odgaja. Informacija danes, to vam povem, če ni, danes na voljo je ljudi, da ni več zanima. In če želite, ali če želimo ta občinski svet, narediti naše delo prijazno in potem blizu, što en ali pa dve pa en zelo pomembni način, nekaj način, kako je to nekaj zrejeno. Moram pa vseeno reči, da se prav nekaj mnenja, da še je vseeno jedno stavišče predsednice odbora, da je to mači na tak način, da mi prav nekaj zadržke nimamo. Edino, da zadevo razčistimo, da nismo v nekaj problemi, se pač nekaj odločimo, da do takrat, kot je pač poslovnik novi lahko sprejet, da do takrat se dogovorimo in to sprejmemo in pokrepimo, ali pa nekaj kvalificirane načine, to tudi zavrnemo vasi. Zato nijemo pravo ni zadržko, vas se odločimo tako ali drugače. Hvala. Ravno to govorim. Vsebinsko nimamo zadržko, imamo pravnega. Opredeliti se moramo, dokler nimamo pravilnikov. To je štos, ne? Glede na to, da si predsedujoči ene pravice komunikira vsako stvar, tudi jaz sem zdaj komuniciral. Ta je delo, da moram vseeno pojasniti. Mi pravno nimamo omejujoče, vas odločimo tako ali drugače, nimamo pravnega problema. Se tem odloča, se mora dati odločiti. To ni problem, odločiti se mora. To ni težava. Ja, seveda ni, ampak moramo se odločiti. Kaj me poslušaš, kaj govorim? Gospod Levar. Jaz mislim, da je
zdaj ne vemo, ni težava v tem, da se snema in da javnost je seznana. Težava je v tem, kako dolgo se bo ta posnetek hranil. Težava je v tem, recimo, ko bojo, ne vem, volitve, bo nekdo lahko iz tega posnetka vzel ven in kontekst in ga dal na, recimo, na javno mrežo. Takrat je problem. Ne? In dokler mi nijemo te stvari dorečene, kako se s tem ravna, kako dolgo se to hrani, ne? Bo izogib zlorab, jaz vidim težave. Ne? Ne zaradi tega, da javnost ne sme ali pa ni seznanjena. No? To jaz nimam težav, ne? Ampak vemo, da se tu na področju zlorab pa lahko naredijo težave. In tu se pa jaz ne moram tega strinjati. Ne? Imel je založnik te replikal na tole? Očitno ne razumete, da je težava. Nismo razkucali in jaz sem dobljen, da mi snimljete, dokaj mi ne obrazložite. Tako da to preprečuje, je to prišlo gor na Facebook in se lahko ne dobri to dola in lahko nekdo insert on pobere in ga replicira naprej. Jaz pa proti temu ne morem nič narediti. Jaz hočem imeti tudi svojo varnost za svojim zasebnim življenjem, ko ne bom več politiki, nam let normalno naprej živo. Pa ne bom jaz nobenih težav, da vemo, kako se namoti, kjer je ki, pa da bi se jaz malo kjer je kjer bomo podaličili. Jaz smo vedno za seboj stojil in moje načelo so popolnoma jasne. In če imamo jaz zakonsko pravico, da bi mene ne bote kratak, da sam pa taj po Facebooku dajali, jo bom tudi uporabil. Pa sploh ne sem jaz izved 21. stoletja, jaz sem pred ljubokom. Hvala, še enkrat, gledajte, zdaj te točke sploh na dnevnem redu ni bilo. Zdaj smo porabili že kar nekaj smo porabili. Vse čisto enostavno, mi smo vsi za, ampak takrat, ko bo to procedura, torej, ko bo statutarna pravna komisija to sprejela, mi bomo verjetno pogodbenega izvajalca te storitve, tudi tam bo treba neke stvari verjetno v pogodbi in tak naprej precizirati. Vse je javno, ampak odločamo se, ali bo ta seja danes čez 5 minut v etru ali ne, jaz predlagam glasovanje. Tako. Došli vsi 21. stoletja, pomnil bi vas, da še preden smo začeli ta mandat, vse te potencijalne zlorabe, v kateri ste bili že leta. Še takrat ste bili posvetili občinskega sveta na YouTube, še takrat ste bili na kabelski televiziji in še takrat si lahko posvel ali z videorekorderjem, DVD-playerjem, z preprostimi ukrepi, z dvema klikoma si to že lahko naredil leta 2014, leta 2010, si že v 20. stoletju lahko naredil. Tako da zdaj strah pred neko manipulacijo, o kateri govori kolega Levar, ki vsi ostali, reči, to obstaja že dolga, dolga leta, odkar se internet izumlje in podobne zadeve. Zdaj, je ta vaš strah ali malo odveč, ali se malo pretvarjate, da ne veste, zakaj se rekli, jaz verjamem, da si dobro veste, zakaj se rekli, pa zdaj nekaj, neke lažne skrpi uvujete, za katere v bistvu ni več razlog, če vas nekaj hoče zrezati, če nekaj to želi izmontirati, to delajo poslanske državnega zbora. Sa satirično okolje, ste že vi slišali, da je ta daje satirično okolje, ne bi spremljala, lahko prosim, ne prekinjate, hvala. No, pač video in informacije so 21. stoletja kot zločna pas. Ko enkrat daže na skupe, pač ne gre več na zadnji minuti. In tega bi se pač mogli zavedati, kaj ste kandidirali in se zavedati, da boste pač na javnih sejah. Če komu to ne odgovarja, pač odstopna izjava in problem rešen. Ampak drugače pa nimamo kejse, kateri bo župan Sivinski zapet, pa se pravi tudi neke hude razprave, jaz gledam, če bomo glasovali, bomo vsi plebiscitarno potrdili to, da se vse je javno, ker nimamo se česa zaskriva, če pa koga to muti, pa so znani postopi, kako se tega problema reši, ampak kot sem še enkrat rekel, to, da bi se to nekaj novega bilo, da bi se to totalno revolucionarno spremenilo transparentno delovanje občinskega sveta, motite se, ali pa se vajem. Hvala. Ja, jaz bi mogoče samo na kratko še to dodala, kot replika gospodu Založniku, to, da se seje snemajo, da so seje javne, to je zadeva stara že od prejšnjih mandatov, poslovnik je toliko star, da ga moramo zdaj ažurirati. To ni popolnoma nič novega in tudi vse seje tega občinskega sveta so na YouTube, sicer ne, do zdaj niso bile v živo, ampak so bile pač 14 dni, 3 tedne kasneje. Tako da ta nevarnost zlorab, da vas nekdo iz nekega konteksta izreže, obstajala zdaj že 3 leta v vašem mandatu, tako da to ni zopet nič novega. Kako je bilo v tem
Edino, kar je v tem primeru, in tudi tukaj sem zelo odprla odločbo informacijske pooblaščenke. In tukaj sem odprla zdaj odločbo informacijske pooblaščenke, ki pravi, dve možnosti sta, tako sem že prej rekla, ali to uredi v poslovniku, ker tudi vse podrobno obdelamo in potem seveda poslovnik sprejmemo na občinskem svetu, ali pa potem glasujemo. To pomeni, tako sem uvodoma rekla, snemanje že nekdaj imamo, seje so javne, funkcija občinskega svetnika je javna funkcija, zdaj se samo moramo odločiti, ali bomo predvajali v živo, zato predlagam, da o tem glasujemo, glede na to, da smo že imeli razpravo, o tem glasujemo. Torej smo trenutno predržali. Nismo. Nisi prekršil praznini si. Samo malo prosim, do sem del razprave o Oslovi senci. Predlagam glasovanje, pa da razčistimo. Ko bomo imeli poslovnik, bomo to rešili s poslovnikom. Za danes predlagam samo en sklep. Ali gre prenos v živo? Se snema se itak. Ali gre prenos današnje seje v živo? To je za takšen sklep. Sedem. Osem? Osem za, proti? Preštej. 13 proti. Ugotavljam, da je občinski svet sprejel sklep, da prenos te seje ne gre v živo. Če sem prav pa razumel, je pa treba to s poslovnikom urediti. Rabimo še kaj? Jaz upam, da lahko le enkrat prejidemo na dnevni red. Po prenehanju stavbne pravice preide zgrajena nepremičnina v last občine Slovenske Konjice brez vračila nadomestila za povečano vrednost nepremičnine. Zato je občina Slovenske Konjice v uradnem listu številka 70 v letu 2008 objavila javni razpis za dodelitev stavbne pravice. V postopku javnega zbiranja ponud je bil kot najugodnejši ponudnik izbran Marjas Hiše Maribor Rijo. Pogodba o ustanoviti stavbne pravice je bila podpisana 3.9.2008, pogodbena doba še teče, potek je v septembru leta 2019. Družba Marjas oziroma zanje družba Hiše prihodnosti Rijo je občino obvestila, da bosta po poteku stavbne pravice kljub pogodbenim določilom zahtevali plačilo nadomestila za povečano vrednost na podlagi stvarnopravnega zakonika in sicer v višini 410.787 evrov, kasneje so znesek znižali na 164.818,50 evrov. Zadnja ponudba, ki smo jo prejeli od pogodbenega partnerja, je plačilo zneska nadomestila v višini 80.000 evrov. Ob sklenitvi dogovora o sporazumnem predčasnem zaključku ali možnosti obročnega plačila v enaki višini, delno v letu 2017, delno pa v letu 2018. Po posvetovanju z odvetniško družbo smo pridobili mnenje, da obstaja veliko tveganje, pravne nedopustnosti sklenitve dogovora o plačilu nadomestila za primer prenehanja stavbne pravice. Hvala lepa. Gradivo je obravnaval na tisti skupni seji tudi odbor za družbene dejavnosti. Prosim predsednika Jureta Levarta za mnenje odbora. Ja, hvala za besedo. Na tej skupni seji smo izoblikovali skupni sklep, da se skušamo z pogodbeno stranko Marjas predčasno poravnati in sicer pod pogojem, da predčasno odplačamo ta dolg, da se družba Marjas odpove nadomestilu in ta sklep smo sprejeli soglasno. Hvala lepa. Odbor za finance in premoženje, Stane Frim. Hvala za besedo. Tudi odbor za finance in premoženje je po razpravi, ki smo imeli skupaj sprejel sklep,
da predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o predčasnem prenehanju pogodbe o ustanovitvi stavbne pravice, sklenitvijo poravnave, tako da se pogodbene stranke Marljac predčasno poravnajo pogodbene obveznosti, kot znašajo do izteka pogodbe v septembru 2019, pod pogojem, da se Marljac odpove na dopestilo. Hvala. Hvala lepa. Še statutarno pravno komisijo, magistrica Ksenija Klamfer. Tudi statutarno pravno komisijo potrebuje in predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o predčasnem prenehanju pogodbe o ustanovitvi stavbne pravice, sklenitvijo poravnave, tako da se pogodbeni stranki Marljac predčasno poravnajo pogodbene obveznosti, seveda pod pogojem, da se Marljac odpove na domestilo, ki ga zahteva. Hvala lepa, odpiram razpravo. Gospod Ratajc. Hvala lepa, da se vam mogoče to vprašanje, ne, počasno razumem, ne. Mi imamo pogodbo, sklenjeno leta 2008, kjer je njihova pravica za to odlična, to je pa tudi mnenje, zdaj, mi v bistvu s tem sporazumom samo potrjujemo tisto, kar imamo v pogodbi že zapisano. Ne, ker ni nobenega garancije, da bo ta partner imel pravico za tem, da bomo postili še naprej. Če se odpojijo, to je sporazumno. Odpojijo, da se mora, to je poravnava. Ja, no, če temu tako, potem to razumem. Zdaj, koliko pa znesek tega zdaj predplačilo? Ja, zdaj, če znamo, je julij 2017 pa september 2019 je znesek glavnice 205.143,95 evrov. No, ta sredstvo moramo še razčarati. V bistvu je to, da so bili pogoji za sklenitev pogodbe in tudi sklep občinskega sveta je takšen, da tega nadomestila za povečano vrednost ni. Zdaj, po pravni logiki smo prišli najprej do številke 400 tisoč, potem bila ponudba 164, na koncu prišli na 80. In moje stališče, glede na tudi pravno tolmačenje, ki pa vemo, da so zelo različna, je nič, ker smo se to zmenili takrat. Potem smo pa rekli, ajde, lahko, plačamo to, kar smo itak dolžni, če se oni odpovejo zahtevi do tega nadomestila in sklenem poravnavo, da je pol konca. V bistvu je samo na boljšem, ker bi ta znesek z obrestmi do 2019, to je september, enkrat, kdaj se izteče? September 2019 se izteče, te obresti bi dobili, to pa je minimalni znesek. Ne? A bo to na zlovi tega sporazuma, bo še vredno nasledila pogodba? Poravnava, drugače nič. Se ni rečeno, da bo pogodbeni partner to sprejel, ne? Mi jim dajemo ali nič, ali pa to v poravnavo predlog. Še, kakšna razprava? Hvala. Ugotavljam, da ni več razprave, zato predlagam občinskem svetu, da sprejme sklep o predčasnem prenehanju pogodbe o ustanovitvi stavbne pravice ob pogoju, da gre za sklenitev poravnave in da se pogodbeni partner odpove pravice do zahtevka nadomestilo za povečano vrednost objekta. To je za takšen sklep. Hvala lepa. Ugotavljam, da je, če sem prav gledal, soglasno. Si ti gledal? Ok. 19 za, proti? Proti, eden proti. Hvala. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Hvala lepa poročevalki. Gremo na drugo točko, to je predlog odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merilih za odmero komunalnega prispevka na območju občine Slovenske Konjice. Gre za drugo obravnavo. Mislim, da to ni gospod Vrtačnik, gospod Strmišnik. In pa seveda Branko Sovič. Lep pozdrav vsem skupaj še v mojem imenu. Pred vami je druga točka obravnave programa opremljanja in odloka o odmeri komunalnega prispevka na območju občine Slovenske Konjice. V drugi obravnavi na delovnih odborih ni bilo nobenih konkretnih predlogov glede same spremembe, tako da je zadeva usklajena oziroma predlagana takšna, kot je bila tudi na zadnji seji občinskega sveta v prvi obravnavi. Če so še pa vseeno kakšna konkretna tehnična vprašanja glede samega programa opremljanja in pa odloka, je pa na razpolago kolega Klemen Strmšnik.
Hvala lepa. Gradivo so obravnavali odbori, in sicer odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor. Gospod Tone Fontavšek, prosim za mnenje odbora. Jaz sem bil odsoten. Jaz sem se odbor, da sem to pač nadomeščal, da smo obravnavali in tam moramo iskati. Smo to obravnavali praktično in brez kakih dodatnih sprememb to sprejeli in predavamo tudi v prijeti v občinskem svetu nespremenjeno vezo do besedno. Hvala. Hvala za financa predloženja. Stane Prim. Predlaga občinskemu svetu, da sprejme odlok o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merili za odmero komunalnega prispevka na območju Konice v drugih obravnavi. Sicer je pa bilo v tem nekako izraženo stališče, da se tam, kjer se pa na novo oblikujejo obrtne cone, da se nekoliko več pozornosti posveti temu, katero industrijo želimo, katere vrste dejavnosti želimo tam imeti, da se na tak način lahko tudi neki kriterij oblikujejo. Hvala. Hvala lepa. Sveta vrsta uporabnike javnih dobrin, gospod Peter Štefanič, imeli ste korespondenčno sejo, kako vem? Ja, na korespondenčni seji smo 100% predlagali, da potrjujemo predlagano v občinskem svetu sprejem odloka, o katerem pravkar govorimo. Hvala lepa. In še statutarna pravna komisija, magistrica Ksenija Klancar. Tudi statutarna pravna komisija potrjuje predlaga občinskemu svetu sprejem predmetnega odloka. Hvala lepa, odpiram razpravo. Ugotavljam, da ni razprave, zato predlagam občinskemu svetu, da sprejme odlok o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merili za odmero komunalnega prispevka na območju občine Slovenske Konjice v drugi obravnavi. Kdo je za? 20 za, proti? Proti nihče. Eni so zaposleni, nimajo časa za glasovanje. Hvala lepa poročevalcema. Smo pri tretji točki, to je predlog odloka o podrobnem prostorskem načrtu za območje letališča Slovenske Konjice. Gre za skrajšani postopek. Uvodno predstavitev boste opravila gospa Irena Povalej iz RC Planiranje in pa Igor Frim z občinske uprave. Pozdrav vsem skupaj. Pred vami je predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za območje letališča Slovenske Konjice. Osnova za ta občinski podrobni prostorski načrt je že v občinskem prostorskem načrtu in je sedaj to prilagoditev z podrobnim aktom, katerem je bilo potrebno sprejeti zaveze že iz občinskega prostorskega načrta, tako da smo izbrali izvajalca, ki je to zadevo pripravil in jo bo potem tudi na kratko predstavil. Kar se tiče samega postopka, pa je bila zadeva v javni razgrnitvi, bila je tudi precej obiskana javna obravnava, priloženo imate gradivo tudi z stališčem do pripomb, ki so bile takrat sprejete v času javne razgrnitve in podane v času javne razprave, tako da smo te zadeve tudi uredili. Na sami javni razpravi je bila tudi zaveza krajevne skupnosti in pa predstavnikov letališča, da se sestanejo in nekatera vprašanja iz javne razprave, ki niso bila vezana neposredno na sam prostorski akt, ampak glede na neke režime, ki so že od leta 1980 morda moteči za občane, da so se v teh zadevah odkrito pogovorili in ta zapisnik smo tudi dobili in je priložen. Skratka, zadeva je šla pol tudi na odbore in hvala za enkrat. Hvala lepa. Odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor, gospod Tone Fontavšek, prosim za mnenje odbora. Tako imam napisano. To se pravi, na tej točki smo poslušali pravzaprav vse tisto, kar je
bilo preno, to se pravi, strani krajanov Žič, sestanek, potem gospoda, ki se ukvarja že 20 let s tem, in pa jasno vse te podrobnosti, ki so nam pravzaprav nepoznane, oziroma ne poznamo tega. In seveda, po vsem tem smo potem soglašali s tem, da se ta predlog, takšen kot je, predlaga v sprejem občinskemu svetu po skrajšanem postopku. Upošteva se predlog statutarne pravne komisije, da odlok začne veljati naslednji dan po objavi. Hvala lepa. Še statutarna pravna komisija, magistrica Ksenija Klampfer. Tudi statutarna pravna komisija potrjuje predlaga občinskemu svetu sprejem predmetnega odloka. Hvala lepa. Odpiramo razpravo. Ugotavljam, da ni razprave, zato predlagam občinskem svetu, da sprejme odlok o podrobnem prostorskem načrtu za območje letališča Slovenske Konjice v prvi obravnavi, kdo je za. Hvala lepa. Ugotavljam, da je odlok soglasno sprejet. Odpiram razpravo pred drugo obravnavo in jo tudi zaključujem. Predlagam občinski svet sprejme odlok o podrobnem prostorskem načrtu za območje letališča Slovenske Konjice še v drugi obravnavi, kdo je za. Hvala lepa, ugotavljam, da je odlok soglasno potrjen. Hvala lepa poročevalcema. Mi pa prehajamo na naslednji podroben prostorski načrt, to je območje graščine Trebnik. Dodatno obrazložitev imate na mizi, to je bilo priloženo, in pa uvodno predstavitev, kratko predstavitev, gospod Igor Frim. Hvala lepa. Naslednji odlok je prav tako občinski podrobni prostorski načrt za to stavbo, v kateri sedimo. To je objekt Trebnik 2 in osnovo za sprejetje občinskega podrobnega prostorskega načrta imamo prav tako v občinskem prostorskem načrtu. Glede na to, da je za ta objekt bilo izdano gradbeno dovoljenje in pa za dejavnost, ki je gostinstvo in pa druge storitve dejavnosti, kot je gostinstvo in pa turizem, smo želeli urbanistično razširiti možnosti za ostale mehke vsebine, kot so tukaj navedene, in sicer za dodatno trgovsko stavbo, stavbe za druge storitvene dejavnosti, stavbe splošnega družbenega pomena, muzeji in knjižnice, stavbe za izobraževanje in znanstveno izobraževalno delo ter stavbe za zdravstvo. Te zadeve so usklajene z Zavodom za varstvo kulturne dediščine Slovenije, tako da ni urbanističnih zadržkov po kakršnihkoli spremembah tega objekta tudi v bodoče, s čimer se pač daje večje možnosti tem objektom. Hvala. Hvala lepa. Prosil bi gospoda Hlačarja, da poda mnenje odbora za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor. Ja, hvala. Mi smo to obravnavali in seveda ta predlog odloka občinskega o podrobnem prostorskem načrtu za del območja graščine Trebnik, ter ga daje občinsko svetu v sprejemanje po skrajšanem postopku. Upošteva se predlog statutarne pravne komisije, da odlok začne veljati naslednji dan po objavi. Do sprejemanja na občinskem svetu se naj pripravi obrazložitev iz razprave glede dodatno dovoljenih dejavnosti. Hvala lepa.
Še statutarno pravna komisija, magistrica Ksenija Klampfer. Pravna komisija potrebuje in predlaga občinskemu svetu sprejem predmetnega odloka. Hvala, hvala za besedo. Omenjeni predlog bom podprl, imam pa mislim eno vprašanje, pa ne to vezam samo na to gradivo, ampak tudi za prihodnje delo. Zanima me, koliko neevropskih sredstev je torej iz integralnega proračuna občine Slovenske Konjice, odkar se vlaga v to graščino že šlo, se pravi, koliko neevropskih sredstev občine že investirala v ta prostor, kakšen je return on investment teh sredstev, kdaj je pričakovana zaprta finančna konstrukcija glede povrnitev investicijskih vložkov in pa koliko sredstev občina v prihodnje še namerava vložiti v sam dvorec in pa v urejanje same okolice, ter kakšen je plan povrnitev teh stroškov oziroma obračun same investicije. To bi želel, da imamo svetniki, da lahko vemo za naprej. Hvala. Ok, to štejemo pod vprašanjem pobude. Še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ni razprave, zato predlagam, da občinski svet sprejme odlok o podrobnem prostorskem načrtu za del območja graščine Trebnik v prvi obravnavi. Kdo je za? Hvala lepa. Ugotavljam, da je odlok v prvi obravnavi soglasno sprejet. Odpiram razpravo pred drugo obravnavo in jo tudi zaključujem. In predlagam, da občinski svet sprejme odlok o podrobnem prostorskem načrtu za del območja graščine Trebnik še v drugi obravnavi. Kdo je za? Ugotavljam, da je odlok soglasno sprejet tudi v drugi obravnavi. In gremo na peto točko, to je predlog odloka o prenehanju veljavnosti tehničnega popravka odloka o spremembah in dopolnitvah zadaljnega načrta obrtna cona Slovenske Konjice. Tudi tu gre za skrajšani postopek za tehnični popravek. Igor Frim. Hvala lepa. V bistvu gre za odlok, ki bi naj prekinil ta veljavnost tega tehničnega popravka. In sicer ideja je, da se tehnični popravek za parcelo v tem območju obrtne cone, kjer je bila na prvotno pobuda investitorja, da se dva objekta združita v enega, z novimi dejstvi, ki so se med tem zgodili, da je prišlo do prodaje te parcele na tri lastnike, se ugotavlja potem strani investitorja tudi, da ni več potrebe po tem popravku in da predlaga se, da se potem ta zadeva nazaj, torej uporabi se za načrtovanje na tem prostoru, kar veljavni prostorski akt v celoti brez tega tehničnega popravka. Hvala lepa. Tudi to gradivo je obravnaval odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor, pa bom prosil gospoda Hlačarja za mnenje odbora. Ja, hvala, župan. Mi smo ta predlog obravnavali in seveda se strinjali z prenehanjem veljavnosti tehničnega popravka odloka o spremembah in dopolnitvah zadaljnega načrta obrtna cona Slovenske Konjice, ter ga dajemo občinskemu svetu v sprejemanje po skrajšanem postopku. Hvala lepa. Še statutarno pravna komisija, magistrica Ksenija Klampfer. Statutarno pravna komisija potrjuje predlaga občinskemu svetu sprejem odloka o prenehanju veljavnosti tehničnega popravka. Hvala lepa. Odpiram razpravo pred prvo obravnavo. Ugotavljam, da ni razprave, zato predlagam občinskemu svetu sprejem odloka v prvi obravnavi. To je za. Hvala lepa. Soglasno sprejeto. Odpiram razpravo pred drugo obravnavo. In jo tudi zaključujem in predlagam občinskemu svetu, da sprejme obravnavani odlok še v drugi obravnavi. Kdo je za? Hvala lepa, soglasno sprejeto. Hvala lepa poročevalcu za tri točke. In prehajamo na šesto točko današnjega dnevnega reda. To je predlog odloka o mladini v občini Slovenske Konjice. Gre za prvo obravnavo. Uvodno predstavitev bo opravila strokovna sodelavka Nataša Pučnik. Hvala lepa za besedo. Lepo zdrav vsem skupaj. Naša občina že vrsto let izvaja različne ukrepe z področja mladinske politike, vendar pa vseeno do sedaj nismo imeli posebnega odloka, ki bi formalno pravno opredeljeval področje mladine na lokalni ravni.
Za obravnavano problematiko v mladinskem sektorju je kot matično delovno telo in posvetovalno telo občinskega sveta za mladinska vprašanja ustanovljen odbor za mladino. Prav tako občina finančno podpira mladinski sektor neposredno vsakoletnim sofinanciranjem programov in projektov na področju mladine preko javnega razpisa. Občina želi s predlaganim odlokom urediti položaj mladine oziroma mladih, opredeliti strukturo in podporno okolje mladinskega sektorja, zagotavljati pogoje za sodelovanje mladih pri odločanju o zadevah, ki vplivajo na njihovo življenje, ter opredeliti razvoj lokalne mladinske politike z namenom zagotoviti pogoje za uspešno doseganje avtonomije mladih v naši občini. Predlagan odlok o mladini v občini Slovenske Konjice bi postavili kot temeljni za nadaljni razvoj mladinske dejavnosti v našem kraju. Hvala. Hvala lepa. Odbor za mladino, gospod Andrej Gumze, prosim za mnenje odbora. Sekretarna pravna komisija, prosimo predsednico za mnenje. Tudi sekretarna pravna komisija potrjuje predmetni odlok in ga poda v obravnavo s soglasjem. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Gospod Štromajer. Omenjeni odlok bom podprl, ker sem prepričan, da gre za korak v pravo smer. Bi pa opozoril, da sam odlok je v bistvu, kot sem rekel, korak prava smer, ni pa sam dovolj. In tukaj je opozoril na dve zadeve. Eno je indeks bega možganov, ki ga je pripravil projekt Zlati kamen. Indeks bega možganov daje v prvi vrsti informacije o tem, kako atraktivna je občina za mlade izobražence. V enem samem indeksu dobimo informacije o demografskih premikih in spremembah izobrazne strukture, s tem pa tudi na strukture na trgu dela. Indeks tako kaže v enem atraktivnost kraja za priseljevanje in posredno za investiranje. Za razliko od kazalnika selitvenega prirasta ne daje le indikacijo o številu priseljenih ali priseljenih ljudi, ampak tudi o njihovi strukturi. Pravi, govorimo o indeksu bega možganov mladih in potem bi rad opozoril, da se je na letošnjem indeksu za leto 2017 občina Slovenske Konjice znašla v spodnji polovici med 212 slovenskimi občinami. Po tem indeksu pa so pred nami občine Zreče, Vitanje, Vojnik, Oplotnica, Šentjur in Slovenska Bistrica, se pravi praktično vse okoliške občine. Tako da je to v bistvu zelo zaskrbljujoč podatek, za katerim moramo predvsem vodstvo občine in pa tudi vsi ostali res nekaj narediti, ker zadnja stvar, ko bi si pa želeli, je pa beg možganov kot takšen. Tako da, kot sem rekel, ocenjujem, da je ta odlok korak v pravo smer, bi pa opozoril, da v samem odloku ne določamo, kot tudi piše v gradivu, v samem odloku za delovanje na področju mladine, to ne bo imelo posledic za občinski proračun, se pravi, mi urejamo določeno področje. Kot vemo, smo bili na občini Slovenske Konjice glede tega že pred časom, še v času prejšnjega župana, veliko bolj ambiciozni smo bili ena prvih občin v Sloveniji, ki je uvedla odbor za mladino in ga še sedaj imamo in ga sedaj tudi še bolje urejamo s tem odlokom, ampak kot sem rekel, zdaj nekih finančnih posledic pa žal ta občinski proračun ta odlok ne prinaša v prvem koraku, koliko razumijo je pa to nastavil, da lahko zadevo izboljšamo v prihodnje, pa to tudi zadevo odprlo, ker sem pripričan, da moramo na tem področju narediti še več, bi pa v tem še spomnil na program Slovenske ljudske stranke, s tem tudi župana na prejšnjih volitvah 2014, kjer so zapisali, citiram, delovanje mladinskega centra je potrebno sistemsko urediti. Jaz to celoti podpiram in verjamem, da to prvi korak v pravo smer. Hvala. Hvala lepa. Še, mogoče bi samo eno, zdaj bom pa jaz dal en komentar na tole. Glejte, Te ankete ali pa ocenjevanja so lahko zelo različna. Zanimivo je, da je ravno v tej akciji Zlati kamen pa bila občina Konjice leta 2015 prepoznana kot razvojno najbolj perspektivna v Savinsko-Zasavski regiji, kako to reče. Tako da te ankete so lahko zelo, zelo, zelo različne in tudi kriterije, kako pride do te cen, je kar zanimiv. Gospod Koren? Ja, jaz bi reciral po pozitivno smislu, ne, gospod Šromajer, beg možganov, ja, mi se že par let zavedamo, da je treba ustanoviti nove industrijske cone, ustanoviti nova delovna mesta, da bo lahko mladi ostali tu, da bo lahko delali. Ne. In to je že na parih sejah bilo dejansko, da občina ne more mladi zadržati drugačko, da omogoči
pogoje, da se lahko gospodarstvo razvija, da se lahko nova delovna mesta ustanavljajo, podpirajo in pa lahko mladi ostajajo tu. Kaj druga ne moramo kot občina narediti. Hvala. Niža Pavlič. Hvala, končno nek korak naprej, ki smo ga nekako v mladinskem sektorju, ker trenutno prihajam iz tega sektorja, čakali že vrsto let, je, kot je kolega Štromar potrdil, dober nastavek za to, da pa pridemo potem znotraj strategije, kot je v tem odloku navedeno, do tistih točk, ki želimo podrobneje urejati. Torej, odlok je podlaga za to, da bomo v lokalno strategijo umestili vsa področja, ki so, če rečem, problematično oziroma potrebujejo te usmeritve. Torej, recimo socijalna, zdravstvo za mlade, stanovanjska problematika, zaposlitve, vsa ostala področja bomo urejali tam in tudi znotraj tistega uredili oziroma nakazali, kakšna sredstva, na kakšen način in kako bo pa to takrat, če bo ne bremenilo proračun. Oziroma, ali bomo napredovali na tem področju ali bomo stagnirali. Hvala. Hvala. Gospod Štromajer. S kolegico Pavlič popolnoma strinjam, pa kolegu Parjeno je nič ne replicirano. Samo urejanje... Replike. To se prijavljamo, pa ti poneži, zato se ne zavljamo. V vsakem primeru hočem povedati to, da tudi samo urejanje obrtnih con po interesu gospodarstva zagotovo nije ni način, da ti preprečuješ beg možganov. Tukaj imamo tudi ustreznejšo stanovansko politiko in pa pazi zdaj to javno infrastrukturo, med kateri lahko recimo bazen. Ali pa recimo, ne, transparentnost in demokratičnost od delovanja občinskega sveta in neposredna demokracija, ki je lahko recimo živo prenos vse občinskega sveta. To se bom prosil za namečke nevesnosti. Mi smo prej govorili o prenosu v živo, da je zgolj pravno vprašanje, če smo se razumeli. To torej ne načenjamo o tem, ker se vsi bolj ko ne strinjamo. Še želi kdo razpravljati, pa resno razpravo, prosim. Če ne bom še dodal še nekaj. V teh dosedanjih desetih in letih in pol, kar sem jaz tu na občini, smo imeli kar nekaj poskusov, kako urediti mladinsko dejavnost, tako da bo sistemsko urejeno, da ne bo dejavnost mladine vedno odvisna od vsakoletnih razpisov. In skozi te pogovore smo vedno prišli do ene ovire, ker se mladinski center, glede na organizacijsko strukturo, ni videl v sistemu, bom rekel, kot javni zavod ali kakorkoli. Se pravi, zdaj gremo s tem odlokom na način za to, da bomo po drugi poti prišli do tega istega cilja. Poskusi pa so že bili kar pred časom, da bi zagotovili mladinske dejavnosti bolj stabilen vir za delovanje. Še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato predlagam občinskemu svetu, da sprejme odlok o mladini v občini Slovenske Konjice v prvi obravnavi. Kdo je za? Hvala lepa. Soglasno sprejeto. Hvala lepa poročevalki. Prehajamo na sedmo, zadnjo točko, to so vprašanje in pobude. Eno vprašanje že imamo zapisano, pa bomo kasneje dali malo več besede. Napovedal bi naslednjo sejo redno, predvidoma konec septembra, to bo 28. september, razen to je 3 mesece še časa, bomo videli, kaj se bo vmes zgodilo. Povabil bi vas na jutrišnjo svečano sejo v Domu kulture ob 19. uri in pa dal bi en ustni odgovor na vprašanje gospoda Hlačarja glede sivih lis pri oskrbi s pitno vodo. V bistvu imamo poleg 4 vodovodnih zadrug še pa 2 tako imenovani sivi lisi. To sta Tolsti vrh, kjer je 12 objektov plus en turizem pa 6 vikendic. Skupaj je to 32 uporabnikov po teh uradnih podatkih, kjer je v projektiranju vodovod dolžine 4000 metrov, ocena investicije pa znaša 260 tisoč evrov, seveda plus davek. In drugi je takšen je Podpeč, kjer je za 9 objektov oziroma 16 uporabnikov že sprojektiran vodovod dolžine 450 metrov v prvi fazi investicije. Vrednost je 49 tisoč evrov plus DDV. Ostane pa še ena druga faza v Podpeči odprta, približno 500 metrov, kjer pa se še niso zmenili o soglasjih, ker enostavno niso našli
rešitve, kam umestiti ta cevovod in niso, v glavnem služba s tem so dali, je v reševanju. Obe investicije, ena je praktično v izvajanju, ona ta velika, tosti vrh, je pa en malo večji zalogaj, ki bo trajanje 2 leti, 18-19, predvidevamo, da bomo pa le uspeli nekako urediti. Se pravi, v obeh primerih se ureja gradbena dokumentacija. Še želi kdo postaviti vprašanje, dati pobudo? Ni več, torej se vidimo jutri ob 19. uri v Domu kulture. Hvala lepa in zaključujem redno sejo.